12. marca 2014 bo na Gospodarski zbornici Slovenije gost pogovorov o petih direktor in glavni urednik založbe Umko, dr. Samo Rugelj. Založbi Umko je na 29. slovenskem knjižnem sejmu Komisija Združenja Manager za prevod dela Poštena resnica o nepoštenosti Dana Ariely-ja podelila nagrado za najboljšo poslovno knjigo leta. Knjiga Poštena resnica o nepoštenosti se nam je zdela, da posega na neko novo področje, kar v bistvu pa je še ni bilo v tem smislu dobro obdelano. Knjiga, ki sem jo kupil takoj po izidu in prebral, me je v bistvu v tem smislu prepričala, da ponuja nekaj novega za slovenski knjižni trg in od tukaj pač do izida je v bistvu samo še nekaj korakov. Ne. Za to knjigo smo se pa odločili prvenstveno za tega, ki je v bistvu je primerna tako za čist veliko katerega kot posameznika, ne. Kot pa tudi recimo, kar pač o čemer priča ta nagrada za veliko neko bolj, rečemo, strukturirano pa profesionalno publiko, kot so recimo tudi poslovneže. Tako da se nam zdi, da je eno tako sporočilo, ki vrača se k nekim vrednotam in hkrati upozarja, da je goljufanje obča človeška lastnost, za katero se moramo vsakodnevno boriti, da jo izkoreninimo.